Selektivna sečnja v gozdarstvu je način gozdnega gospodarjenja, kjer se odstranjujejo posamezna drevesa ali manjše skupine dreves z namenom ohranjanja ekosistema gozda in raznolikosti drevesnih vrst. Odstranjujejo se bolna in odmrla drevesa, drevesa napadena s podlubnikom, invazivne vrste dreves, posamezna zrela drevesa in podobno. V tem primeru smo izvajali selektivno sečnjo odmrlih in delno posušenih dreves. Zaradi bližnjih objektov, terena in dreves smo podiranje izvajali s pomočjo hidravličnega vitla EGV 55 AHK ter prenosnega škripca PS 130 Tajfun, kjer smo padanje drevesa usmerili v varno smer, v stran od ovir. Za pritrditev prenosnega škripca na drevo smo porabili bremenski trak iz sintetičnega materiala z namenom, da ostane drevo nepoškodovano. Na še stoječe drevo smo na višini druge tretjine drevesa pripeli vlečno vrv, kjer se običajno nahaja težišče drevesa. Izdelamo zasek. Vlečno vrv smo rahlo prednapeli. Drevo smo podžagali in ustavili kline, da pri nadaljnjem podžagovanju drevesa meča ne bo stisnilo. Sekač se je umaknil na varno mesto in dal znak za podiranje. Z vitlom smo pričeli vleči in tako varno usmerili padec drevesa na vnaprej določen kraj padca. Po končanem podiranju vseh odmrlih dreves smo s podrtih dreves oklestili veje, deble razžagali na krajše kose in jih s pomočjo vitla EGV 55 AHK Tajfun odstranili iz gozda. Z lahko mehanizacijo in načinom dela smo minimalno vplivali na ekosistem gozda. Gozdne poti so ostale nepoškodovane in omogočili smo rast novim zdravim drevesom.